špegle tako strane, da bi si jih spucati mogel, pa sem rekel, pa nem si zdaj tu 2 km, ne, pa gledam, stari, to ti navigacijo, pa koliko te je, pa tu vrtim naprej, stari, pa zahapa, men taki šok traje, stari, men, prek beance, in sem si pol to izpahnil, pa ti prezvam, ne, tako da, pol sem šal in pol sem stari tako kazal, prišel s to, stari moj, ne, in sem rekel, gledaj, dobili je, moram priti, stari moj, naslednja gaba je ona do Hartna. No in ravno to, veliko motoristov oziroma ljudi, ki ima motor, misli, da bi pač mogli tudi vedeti Dakar. Pa me zanima, kak človek sploh mora biti, da lahko privoliš kaj takega? Ja, predvsem moraš biti trmast, no, pa ne popustljiv. Drugače pa, ja, ne smeš se predati, ne, to je tisto, ni predaje, ker dosti krat res zgleda neki točki, kot meni se zgodilo, da enostavno ne bo šlo skozi, ne, misliš si, adija, če sem zdaj želel tako podrt, ne, imam pa še 300-400 km za narediti, ne, ni variante, ne, ampak potem se mogoče teren spremeni, mogoče tudi, ne vem, popiješ kak ta energijski gel ali kakoli, ne, dobiš nekaj dodatnega sladkorja v kri, pa pol nekak zlaufa, ne, tako da predvsem moraš vedeti, pa samo stremeti k cilju v končni fazi, dokler ni cena to over, kilica over, ne, se pravi, da kad te nočne dobi v koščavi, dokler se lahko bili samo zboriti, ne, to je nekak ključ, veliko. Kako pa bi komentiral samo zahtevnosti in pa tudi lastnosti trase, ki si podali to? Ja, letos bom rekel precej po eni strani drugače, no, po drugi strani pa spet ne. Drugače v tem smislu mogoče fizično manj naporno kot v Južni Ameriki, predvsem ni bilo recimo višine v Boliviji, vemo smo dirkali na 4-5 tisoč metrih nadmorske višine, tukaj ni bilo, no, tu smo mi praktično največ smo se dvignili na 2000 metrov v gorah. Ostalo je bilo to nižina do 500 metrov, še manj, ne, tako da iz tega vika je bilo manj izčrpajoče. Po drugi strani je bilo pa bolj psihično naporno, etape so bile zelo hitre, tukaj so naredili res poprečna dva en dan, 117 km, recimo to, mislim, da kar pričal res divjanje čez puščavo, ne. Drugač pa podobno, no, kaj se tiče peska, kamnov, zelo podobno kot prej, ne, v končju kaj se je puščava kot taka, ne, kako je zlike niti ne more biti, ne, vezam lukov pa za kamne. Kako pa jaz voziti si pine, kajče težko si predstavljam s tako mrcino? Kaj ne rečem, res moraš čutiti motor, to je najbolj važno, da si eno z njim, v drugem, po drugi strani pa, da ga pustiš, da on dela, da kot pleše za svoje, ne, da te ne izvrže, kakorkoli bi rekli. Več, ko boš imel občutka, no, tako bom rekel, manj, ko se boš naprezal, jasno, lažje bo se skupaj prevoznal, manj moči boš porabljal in hitrejši boš na dolgi rok, ne. Če siliš, če ful pritiskaš, vrni dolgo teren, boš prvič skur agregat, drugič tudi sebe boš utrudil. Tako da ja, neke izkušnje tu so, ki jih mogoče tudi tekom Dakarja nekako dobiš, ne, tekom takih dirk, ne, po občanju. Torej ta razred Originals, kako se reče, zahteva predvsem veliko same improvizacije. Ja, na nek način tudi, no, v bistvu katerikoli razred zahteva improvizacijo, ne, ampak mogoče pri nas toliko bolj, ker si res sam za vse, ne, se pravi, dosti hitreje, gleda, to si izmučen, ko priješ v cilj, dosti hitreje napriš často neko napako, pozabiš ali kaj zategniti, ali se lahko zgodi, ne, načeloma se temu jasno izogibaš, ne, ampak seveda možnosti so dosti večje, kot če imaš tam dva mehanika, ki skrbita za tvoj motor in res ona dva uredita vse, ne, sta sveža, se lahko dosti bolj zaneseš, mi smo pa sami, ne, in, ampak ko si enkrat na terenu, je pa za vse drugače, bom rekel, improvizacija, ne, vsak od nas je prepuščen samemu sebi, tam noben nima ekipe, res je, da tovarniški vozniki si pomagajo, eno drugim, tam se točno ve, kdo je, bom rekel, prvi kom štali, kdo more komu dati dele, kdo more koga vleči in kdo je tisti, ki žene voz naprej, oziroma ki se bori za zmago, ne, vče nas v ekipi je vedno 2 do 3 etaki, pa potem še 2 do 3 pomočniki, ne, ki pač pomagajo, tudi če odlomijo kak del, morajo potem oni svoje na motor in tako naprej. Tako da tam je za vsakega improvizacija, ne. Okej.
Odkud pa to vrstno znanje, da lahko sam popravljam se na to? Leta dirkanja, priprav, servisiranja doma, skupaj na začetku, ko začeš, ben ima da za mehanike, ne? Tako da si prepočen sam v sebi in ja, tako potem z leti nekaj prije, no? Pride izkušnje, pride se skupaj, da se to znajdeš, glavo moš predvsem oporkati, ker naravi človeka, boj za preživetje, to je velik način. Kakje lastnosti pa mora imeti kvalitetni dirkač? Ja, na nek način to, kar smo prej omenila, ne, se pravi, mora biti zdržljiv, ne popustljiv, ne sme se predati. Potem pa jasno, moraš biti tudi organiziran pa fokusiran. Ne, zdaj, kar se samega talenta tiče, tu mogoče ne bi prej zgubljal besed, pač talent definitivno ti pomaga, sam po sebi pa ni nič. Trdo delo je v končni fazi čez celo leto tisto, ki te bo pripeljalo do uspeha. Ne? Sam talent ti bo jasno pomagal na koncu med najboljšimi. Mogoče odloči talent po drugi strani, pa bo preko do zadnjih letih se kar držim bolj pa hard work beats talent, tak da. Tak da, ja. Bolj narava ali ta hitrost in tudi nevarnost tega? Ja, definitivno je tudi nekaj na tem. Ne. Prvi vrstni narava, ne. To sem od malega rata, ampak tudi ja, seveda ta pridih večja adrenalina in hitrosti da svoje, ne. Pa res, da pravijo, da to zleti zbledi, tak da ne. Jaz upam, da nem še pri 60-ih no revče spuščavo, ne. Ampak ja, taj, dokaj bom čutil, dokaj bom se čutil sposobnega, dokaj bom telo bo sporočalo, ne, stajmoj, počasi bo cajt, tako da bom zelo to vstranil. Pelo, ne nazaj, kako bom zdaj do hotela prišel, kim za onega nizozemca najdel, ko mi plača hotel, stari moj spet sreča, tam srčen kolega njegovega, reče, ja, vi ste v hotelu prije z mano, greba na taksi, z onim ti ja, stari, prijem tam, oni ja, že imam slomo, gled, poklopila se je sve, pol smo šli ven, na čago, jaz sem povedal, da njihovne protibolečinske tablete jest, stari zaspal, spomnim se, da pico sem pojedel, spil pol pira, pa sem stari moj ko Superman na mizi tak zapitel, oni so plesali na mizah, ni